Dobrodošli spet v Ambijentih. Ob odločitvi za nakup manjšega stanovanja je tričlanska družina sklenila, da bodo notranjo ureditev in opremo zaupali arhitektki. Vsi so se zavedali, da bo potrebno prostor kar se da racionalno izkoristiti in slediti želji po obilo shranjevalnih površinah ter odprtih in zračnih prostorih. Poglejmo, kako jim je uspelo. Smo v novem bloku na Ljubljanskem Brdu. Arhitektka Nina Grm je pomagala, da je stanovanje tako lepo, kot je. Predvsem pa, da je odlično izkoriščen prostor. Nina, kakšno je bilo, ko ste prišli? Stanovanje je bilo popolnoma izpraznjeno, kajti gre za novo gradnjo. V stanovanju je bil po tleh le tlak, konkretno linolej in pa v kopalnici PVC. Pripravljeni so bile tudi inštalacije, elektroinštalacije, izpusti luči, vtičnice, stikala in pa določena strojna oprema. Naročnika sta mi že takoj v bistvu na začetku samega projekta poslala tako rekoč spisek in dokumentacijo, kaj želita imeti. Tako v smislu funkcionalnosti, kakor tudi v smislu neke oblikovne rešitve oziroma oblikovnih elementov, ki jih želita vključiti. Trisobno stanovanje meri 58 kvadratnih metrov in je del stanovanskega bloka v eni od novih ljubljanskih sosesk. Stanovanju pripadajo še terasa, klet in dva parkirna prostora. Z urejanjem so začeli leta 2018. Lastniki stanovanja so ob začetku sodelovanja arhitektki predali podroben seznam želja in predlogov, kaj naj upošteva pri načrtovanju opreme prostorov. Arhitektka je poudarila, da so jasno izražene želje lastnikov osnova za dobro izveden projekt. Če greva po prostorih, kam prideva, ko vstopiva v stanovanje? Stanovanje se začne dokaj hitro, če lahko tako rečem. Vstopimo v nek zelo manjši predprostor, ki je hkrati hodnik in pa tudi že del dnevne sobe, kuhinje, jedilnice. Iz hodnika se potem nadaljujejo sobe v otroško sobo, v spalnico in pa v kopalnico. Iz tega manjšega predprostora pa se nadaljuje v dnevno, jedilnico in pa kuhinjo. Kopalnico smo probali izkoristiti čim bolj funkcionalno. Postavili smo novo steno med tušem in pa umivalnikom. Ta stena koristi zaradi tega, ker smo lahko umestili novo omaro, se pravi omaro za oblačila in pa tudi za določene šampone, brisače. Za to omaro pa je postavljen tuš z nišami. Na drugi strani pa smo vse, kar je ostalo, uporabili tudi za omare. V bistvu za ogledalom so omare za vsakdanje pripomočke, ki jih potrebujemo, kozmetiko. Zraven te omare pa sta pralni in sušilni stroj skrita v omari. Dnevni prostor združuje kuhinjo, jedilnico in prostor za sprostitev. Glavno vodilo pri dnevno-bivanjskem delu je bilo to, da smo vso pohištvo probali umakniti na obod, se pravi na stene, in nismo v center samega prostora dajali ničesar. In na tok mehni kvadraturi se vsak meter pozna, tako da smo dobili malenkost odprtega prostora, da se lahko tudi otroki igra, da je prosti prehod, gibanje. Med posebnostmi opreme je uporaba okrasnega kamna. Na kamen sta dala naročnika kar dosti poudarka. To sta želela imeti en element, ki je mečkem bolj poseben, ki izstopa, zato sta ga tudi zelo pazljivo zbirala. Nismo želeli, da je preveč monoton, želeli smo si neko tako dosti dekorativno strukturo, ki v samem interjerju, ki je dokaj monoton, naredi neko dinamiko, zato smo ga uporabili v kuhinji, kot kuhinsko ploščo in pa kot stensko oblogo, hkrati pa tudi na klubski mizici, da se nekako poveže in ustvari tudi tle manjšo dinamiko. Barvna paleta večine površin v stanovanju sega od različnih sivih tonov do naravne barve lesa. Drobni deli opreme poživijo ta razmeroma skromen barvni spekter. Sama sivina, oziroma jaz bi bolj temu rekla peščeni toni, od nekih sivih do svetlorjavih bež tonov, je izhajala iz želja naročnice in to je bila tudi neka osnovna usmeritev, ki nas je potem peljala nadaljno v samo oblikovanje. Smo se pa tle tudi zelo našli, ker naš predlog je bil, da ne naredimo stanovanje temno zaradi same kvadrature, da ga mečkem posvetlimo in vse skupaj naredimo dosti lahkotno, kot naprimer kamen, ki je zelo dekorativen, kovina, letvice. Vertikalne letvice v tem interjerju nekako ločujejo prostore. Začnejo se recimo v predprostoru, ki loči predprostor in pa jedilnico. Prav tako naletimo na letvice med
dnevnim prostorom in kuhinjo kot neko barijero, tako rekoč vizualno. Letvice so pa tudi za televizorjem, te smo pa uporabili za to, da skrijemo kable. Spalnice so si pogosto precej podobne, saj v njih večino časa spimo, zato opremi ne posvečamo dosti pozornosti. Spalnica v tem stanovanju pa izstopa po poživljajoči dinamični opremi. Ja, v spalnici sta želela naročnika nek dekor ustvariti, tako da smo naredili dekorativne letvice po steni za vzglavjem postelje, katere pa se hkrati nadaljujejo tudi na garderobno omaro in na nek način povežejo prostor, ter ustvarijo v samem prostoru določeno dinamiko, igrivost, če tako rečemo. Tudi otroška soba je opremljena igrivo in barvito. Otroška soba je dokaj majhna, v bistvu je bilo to planirano kot neke vrste kabinet, tako da smo mogli prestaviti vrata, da smo lahko dobili v bistvu vse, kar na takšni majhni kvadraturi otrok potrebuje. Na eni strani spalni del s posteljo in pa na drugi strani garderobno omaro in manjšo mizico za risanje, za učenje. Ja, ideja je bila, da uporabimo motiv narave pri otroški sobi. To smo naredili tako, da smo uporabili tapeto z motivi narave, ptiče hišice in pa tudi poličnik v obliki drevesa. Arhitekti vse pogosteje slišijo želje naročnikov, da potrebujejo čim več površin za shranjevanje. Tako je bilo tudi v tem stanovanju. V samem predprostoru se začne recimo omara za odlaganje dežnikov, za ključe, potem letvice z ogledalom za odlaganje ponovno določenih majhnih stvari. Nadaljuje se v omaro v gradnu, ki je skoraj del stene, za obleke, za čevlje, v spodi pa tudi za te čevlje, ki jih imamo za vsak dan. Vse vgradne omare, kjer je furnir, so uporabne za elemente kuhinje, za hrano, za čimbe in podobno. Vse se odpira, prav tako so recimo čistila, gobice, shranjene, tako da se nikjer nič ne vidi. Se pravi, mora biti samo naročniki tako pridni, da vse to res pospravijo v vse te prostore, ne? Glede na to, kakšen spisek je bil na začetku, v to jaz sploh nisem dvomila. In vedno, ko pridem, pa tudi vem, da je tako, da se pospravi in da se elementi, kateri so bili planirani, uporabljajo. Tako da je stanovanje narejeno točno po meri uporabnika.